Naš program pravzaprav poteka že od leta 2017, ampak potekal je brez, bom rekla, omejitvenih dejavnikov, ki nam jih na področju druženja, medosebnih stikov pridesla oziroma nam še zmeraj prinaša epidemija novega koronavirusa. Zato smo pravzaprav se odločili, da bomo k sodelovanju tokrat povabili Društva upokojencev Pomurja na način, da sami doma ob, bom rekla, teh omejitvenih dejavnikih tudi ustvarjajo na temo srca, na našo temo, na področju katere pravzaprav mi želimo ozavestiti širše lokalno prebivalstvo in pa opolnomočiti tiste, ki to bolezen že imajo. In tako so nastala na to temo tako literarna dela, pesmi in pa proza, kakor seveda tudi zelo, zelo domiselna ročna dela.